jutro. Dobro jutro in lep pozdrav iz Portoroža. V bistvu lep pozdrav vsem, ki nas gledate preko AKTV streama in vsem prisotnim tudi v zeleni dvorani Portoroškega auditorija. Danes je zgodovinski trenutek, kajti zajtrki z avtorji se prvič prenašajo v živo in praktično v bistvu moramo paziti še bolj ali pa biti še bolj pripravljeni povedati, kar je treba povedati. Biti koncizni. Biti koncizni. Z veseljem pozdravljam v sebi Erika Valenčiča, avtorja oziroma bi lahko rekli masterminda, torej tistega, ki je odšel v Kurdistan in naredil v bistvu novinarsko reportažo fronte Kurdistana. Televizijski prispevek, ki je v bistvu na nek način postal tudi dokumentarni film. Z izborom na 18. festival slovenskega filma se mi zdi, da smo pokazali, da je v bistvu dober televizijski dokumentarec lahko tudi v bistvu se predvaja v kinu in kar se je včeraj tudi videlo. Erik, kaj se ti zdi oziroma kako si doživel to filmsko, kinematografsko premiero svojega televizijskega filma? Gledal sem ta film svoj, po mojem, že stokrat, če malo karikiram. In že pri montaži in potem tudi pri, recimo, včeraj in tako dalje. Vsakič, ko gledam ta film, enostavno si počaščen kot avtor, kot nekdo, ki se res potrudil, da je stvar naredil, na kar sem res upravičeno ponosen. Ampak, ko ga gledam, nimam nekega občutka zadoščenja, temveč vedno znova me film vrne nazaj v tiste kraje, pač, kjer sem bil, podoživljam še enkrat znova in znova, vsakič, ko ga gledam, pač to vse, kar sem takrat doživel tam. Ne. Reakcija strani publike je bila čudovita, jaz sem izjemno zadovoljen in hkrati počaščen, iskreno rečeno, da sem lahko imel priložnost predstaviti ta film tudi za občinstvo FSF-ja. Tvoja profesionalna pot je v bistvu začel si v novinarskih vodah, sodelavec Radio Študent Mladine, in v bistvu v zadnjih letih, do pred kratkim, tudi sodelavec oziroma zaposlen na Radio Televizija Slovenija. Kako je prišlo sploh pri tebi pač od tega novinarskega začetka, kjer si pisal prispevke, se je javljal v eter predvsem, do tega, da si se odločil, televizija je medij oziroma videokamera je močnejši medij? Ko sem prišel na Radio Študent, to je bilo maja 2001, sem ugotovil, da to je pravzaprav to, kar hočem početi v življenju, da bi rad bil novinar. Ne? Z namenom, če zveni nekoliko klišejsko, je pa iskreno mišljeno, da bi res osveščal ljudi, da bi ljudem pokazal, kaj pravzaprav se odvija, dogaja na Bližnjem vzhodu. Ker sem to združil, to svojo neko kariero, tudi s svojimi potovanji v ta konec sveta. Ne? In ta del sveta me je, oziroma ljudje tam na nek način so me posvojili in obratno tudi. Tako da, ko sem prišel na RTV, ena izmed prvih stvari, ko sem se jih želel naučiti, je delo s kamero. Uh-huh. Se mi zdi to zelo pomembno. Ti lahko prideš tja in opišeš reportažo, recimo imel sem v mladini številne reportaže iz Libije, Zahodne Sahare in tako naprej iz Gaze, ampak slika je zelo močna. In tako da, jaz sem se res potrudil, da se to naučim, da ko potujem tja, da vedno pridem, če uporabim besedo, oborožen, torej s pravo opremo, in da lahko vse te stvari, vsa ta doživetja in vse te zgodbe, ki jih je preveč, pa vendarle, da med njimi najdem tiste, ki jih lahko potem prikažem, seveda tudi skozi ta medij, torej film. Torej, praktično majhna videokamera in to je to. Ali seboj nosiš tudi, recimo, snemalnik zvoka, fotoaparat? Čim manj opreme. Prvo, države, v katere jaz potujem, ponavadi, če govorim to recimo o Iranu ali pa Egiptu, tam sploh ne smeš biti novinar. Oziroma, ti je zelo oteženo to delo. Ne? In ko greš na vojna območja, pomaga, da si čim manj opažen, ker ne moreš vsakomur zaupati. Vidimo, kaj vse se dogaja na Bližnjem vzhodu, ne? Kaj vse se dogaja novinarjem in tako naprej. Tako da, najboljše je to, da imaš ti eno majhno kamero, s katero lahko na letališčih, seveda, če uporabim besedo, glumiš, da si navaden turist. Mora biti pa tudi majhna in lahka, to je pomembno, ker moraš enostavno veliko krat teči. In nositi tukaj zdaj dodatno opremo, razmišljati o tem, da bo vse skupaj perfektno, enostavno nimaš pogojev za to. Ne? No, v frontah Kurdistana smo videli nekaj tvojega teka v bistvu pred zračnim napadom, oziroma ta trenutek, ko ste se morali na hitro nekam premakniti. Kako pa, v bistvu, ravno ta tvoj odnos potem s kamero me zanima, ko si na, recimo, vojnem območju, kakor je bilo zdaj v Kobaneju, konkretno, ne? Da.
Kaj, koliko razmišljaš ti o tej kameri? Tudi poskušaš voditi nek videodnevnik, si poskušaš neke misli strniti, si zapisuješ kaj, s to kamero tudi snemaš kar nekaj, pa potem upaš, da boš nekaj ulovil, kar bo zanimivega, ali kako gre ta proces? Ali bolj intuitiven? Je in ni. Ne? Dejansko, če si ti v Kobaniju, ki je mesto veličine Portoroža, kjer potekajo srditi spopadi med dvema stranema, enostavno vsakeč, ko imaš kamero prižgano, je zelo velika verjetnost, da boš nekaj posnel. Ne? Skratka, edina stvar, ki jo moraš kalkulirati tukaj, je koliko baterije še imaš. Jo, prevečujem se. Koliko baterije še imaš, zato da ti enostavno kamera ne odpove v najbolj ključnem trenutku. Ker ena stvar je, človek se navadi hitro na streljanje in na bombe. To je, pravzaprav je to presenetljivo, kako hitro se navadiš na te stvari. Verjamem, da to nisem nobena izjema in tudi nad sabo sem je pravzaprav presenečen. Ampak je pa dejstvo to, da ko ti potuješ, ko se sprehajaš po ulicah oziroma po nekih prvih bojnih črtah, recimo, ti dejansko opazuješ svet skozi to svojo kamero. Če ti tega nimaš, tvegaš, da se ti moraš nujno vedeti, zakaj ti tam sploh si. In moraš absolutno biti posvečen svojemu delu. Brez tega tvegaš, da te popade strah, ki zelo hitro lahko preraste v paranojo in potem ne ogrožaš več samo sebe, ampak tudi tiste okrog sebe. Ne? Včeraj je bil z nami na premieri filma tudi montažer Dejan Koban in je povedal podatek, če se ne motim, da si prinesel s seboj nazaj domov na televizijo v bistvu za 200 ur materijala. Ne, 25 ur. Ta številka, ampak vseeno, 25 ur je ogromno. Kako ti, mislim, ti in montaža, ne? Zdaj, bil si verjetno skupaj z Dejanom, ste skupaj reševali zadeve. A se ti zdi, da bi lahko v montaži nastal čisto drugačen film? Čeprav se mi zdi, da si ti imel to sporočilo, si ga nosil v spredju, torej si hotel pokazati boj kurdskega ljudstva in konkretno pač njihovo sporočilo predati svetu. Ne? Da. Ampak a je bilo možnosti, da bi montaži film bil še bolj aktivističen, še bolj političen, še bolj, oziroma še, po drugi strani, bolj intimen, bolj človeški, glede na usodo posameznikov, ki si pokazal film? Absolutno, film bi lahko izgledal, če bi se za to odločili, oziroma odločil, bi lahko izgledal popolnoma drugače. Dovolj materijala sem imel, da bi recimo lahko eno zgodbo, da bi film predstavil skozi zgodbo enega človeka. Pa vendar le tu ne bi delovalo zaradi tega, ker vendarle sem bil v treh različnih državah. Da, govori o Kurdih, ampak Kurdi v Turčiji se spopadajo z drugačnimi problemi kot Kurdi v Iraku in v Siriji. So pa tukaj seveda zelo jasne politične, vojaške, zgodovinske usporednice, na katerih potem baziraš film. In dejansko, moja motivacija, pravzaprav, če lahko samo še to na kratko dodam, je bila ta, zakaj sem sploh naredil ta film? V bistvu izhaja to, izvira iz neke moje frustracije iz lanskega leta, poletja in jeseni, ko smo na RTV-ju, in to ni kritika RTV-ja, ampak mainstream medijev na splošno, veliko govorili o Kurdih, o Kurdistanu, nikoli pa se nismo posvetili, nihče ni tega analiziral. Govorili smo o Kurdi, Kurdistan, nihče ni povedal, kaj ob čem mi pravzaprav tukaj govorimo. Ne? In jaz sem želel prikazati njihovo zgodovino, njihovo tradicijo, njihovo kulturo, njih kot narod. Ampak je ta prvi dan, ko sem prispel v Irak, takrat je se začela velika ofenziva kurdske vojske v Iraku in sem moral potem improvizirati. Vedel sem, da bo film pravzaprav nastal na frontah, ne pa v nekem zaledju z akademiki, kulturniki, profesori, politiki in tako naprej, ampak da bodo morali tu v ospredje vendarle stopiti vojaki. No, odkar si posnel film, to je bilo lansko leto, se mi zdi, da si se zadržal na decembra 2014, lani pa januarja letos. Se je situacija konkretno geopolitično in v bistvu vojno spremenila do te mere, da so Kobane, če se notim, porušeno mesto, ne? Še bolj porušeno, kot si ga ti pokazal. Kobane je pravzaprav spominja na Vukovar, to kar smo tudi videli. Ja, Kurdi, pravzaprav sem ponosen na to, da sem napovedal dve stvari v tem filmu. Za prvo mi je všeč, da sem jo zadel, za drugo bi raje videl, da sem se zmotil. Prva stvar je ta, da Kurdi so osvobodili ne samo Kobane, ampak tudi številna območja v Siriji in tako naprej. Skratka, so tisti borci, ki se najbolj na terenu zoprestavljajo islamski državi. Ne? Druga stvar je pa seveda to, kar opažamo zadnje čase, je pa občutno zaostrovanje razmer v Turčiji.
kjer pač turška vojska, turška vlada pravzaprav vodi ta vojno proti kurdski populaciji kot taki, zamaskirano seveda v vojno proti terorizmu, kot jo imenujejo. Ja, v bistvu se mi zdi, da ta kurdska zgodba dejansko jo mainstream mediji ne da zamočujo, v trenutkih pride na površje, ampak, kot si sam rekel, se noben ne loti problema. In v bistvu največji problem je verjetno ta, ne, da ta narod, kakor so, recimo, če jih primerimo tudi s Palestinci, ja, bo še teže dobil svojo državo, svojo avtonomijo. Se to je ta dilema Zahoda. Zahod podpira Kurde zaradi tega, ker Kurdi ščitijo etnične in verske manjšine, tako v Siriji kot v Iraku. Bolj odgovorno se obnašajo kot vse države okrog njih. In Zahod jim tu pomaga, so tu usposabljanja in pa tudi konkretna vojaška in logistična pomoč, ampak zahodne velesile hkrati ne upajo oziroma ne morejo dovolj oziroma preveč jim pomagati, ker če jim bodo, potem bodo res ustanovili svojo državo. V Iraku so že napovedali referendum o ustanovitvi svoje države. Iraško-kurdsko zemlje je povezano s sirskim. Dejansko ti dve državi, Sirija in Irak, ne obstajata več. Na tem pogorišču bo nekaj nastalo. Ko mi gledamo, samo s tem, to bi še dodal, ko mi gledamo pravzaprav, kaj se dogaja zdaj na Bližnjem vzhodu, vse te državljanske, verske, etnične vojne, tako tu zla in nemira, to je nekaj, kar se je šele dobro začelo, nažalost. To je nekaj, kar bo še trajalo. Če pogledamo samo libanonsko državljansko vojno, je trajala 15 let. Ne? Ta traja 4 leta in bo trajala še zelo, zelo dolgo časa. Ne? Eno provokativno vprašanje, oziroma ostajamo še 10 minut, imamo na voljo maksimalno in napovedujem že pogovor z naslednjo filmsko ekipo. Za Erikom Valenčičom prihaja ekipa filma, diplomskega študentskega filma Plavanje, z režiserko Katarino Rešek na čelu in še kasneje 12.30 Jan Cvitković in ekipa Šiške Deluxe. Če ostanemo na Bližnjem vzhodu oziroma pač na področju Kurdistana, ne, kako pa ti gledaš recimo na drugo stran, konkretno na Islamsko državo in njeno uporabo v bistvu propagande, video posnetkov in njihovega načina v bistvu, kako bi temu rekli, stiskanja zahodnih držav v kot, s tem, ko pač nalagajo na svetovni splet posnetke, torej ubojstev, umorov, egzekucij in uničevanja kulturnih spomenikov. Islamska država zelo dobro ve, kaj počne in mainstream mediji, torej svetovne medijske agencije pa postali mediji, se pravzaprav niti ne zavedajo, kako so v službi pravzaprav Islamske države, kako delajo za njih. Islamska država, torej njeni pripadniki, njeni strategi, oni imajo zelo, zelo, zelo dobre stratege. To je zelo zla, to je dno dna, ampak jih ne bi podcenjeval, ker točno vedo, kaj delajo. Igrajo na, zavedajo se slabosti mainstream medijev in igrajo na pač to množično psihologijo. Vedo točno, da bodo z obglavljanjem novinarjev, predvsem če so belci, oziroma tujci, da bodo s tem dosegli histerijo v zahodnem svetu. To histerijo potrebujejo, ker vedo, da se bo na ta način krepila v končni fazi pri nas tudi skrajna desnica, torej v Evropi. Več, ko bo te skrajne desnice, več bo pritiska na tu živeče v Evropi, živeče muslimane. Bolj, ko bodo odrinjeni na rob, bolj, ko bodo zafrustrirani, več bo potencialnih rekrutov za samo islamsko državo. Ne? In novinar si in trudiš se razlagati te stvari in greš tja in govoriš o tem, ampak vendarle na koncu dneva si, počutiš se nekako samega pravzaprav v tem, da kot da si nek pes, ki laja na karavano, ne, ki te ne sliši in ne upošteva. Skratka, mediji bi morali tudi sebi nastaviti ogledalo in reči, ok, a lahko mi analiziramo to. Da, obglavljajo, jaz se absolutno in popolnoma zavedam, da če grem tja dol in odhajam zdaj v kratkem spet nazaj, da me lahko ugrabijo in točno vem, kaj bo sledilo temu. Pa vendarle, vsem tem času so pobili na 10.000 ljudi. Samo pri gori Sinjar so žive zakopali 4.000 ljudi. Mi o tem ne govorimo. Mi absolutno o tem se ne govori. To se na nikakršen način pravzaprav niti ne problematizira. In če bi hoteli spodbijati, s tem zaključujem, če bi hoteli spodbijati propagando Islamske države, kot prvo ne bi smeli nasedati tej propagandi, morali bi se zavedati, zakaj Islamska država pravzaprav počne to, kar počne. In kaj želi s tem doseči.
Omenil si torej skrajno desnico v Evropi. Dajmo omeniti tvoj dokumentarni film iz leta 2014, Koalicija sovraštva, ki je sprožil ogromno tudi medijske, kako bi temu rekli, v bistvu zgražanja oziroma tudi celo sodišča. Ne? Ti si, film je bil odmeven, lahko rečem. Film je bil odmeven. A misliš, da zdaj v bistvu Erik Valenčič praviš, odhajaš ponovno na Bližnji vzhod, a je tle pri nas tu še kaj za povedati in konkretno pokazati? Skrajne desnice? Ne samo skrajne desnici, mogoče tudi kakšna druga tema. Seveda, mislim, to je pa ta stvar, ki Bližnji vzhod ne imenujemo brez razloga bližnji. Blizu nam je. Karkoli se na Bližnjem vzhodu dogaja. In tu je treba povedati resnico, da zahodni svet nosi veliko soodgovornost, da so stvari prišle v tak kaos na Bližnjem vzhodu, kot so. Ni kriv islam, niso krivi ti ljudje. Enostavno, mi imamo tam generacijo in generacijo in generacijo ljudi, ki ne vedo več, ne razumejo več koncepta besede mir. Jaz se pogovarjam z mladimi ljudmi tam doli, ki vedno govorijo o zatišju. Nihče ne uporablja besede mir in tako dalje. Skratka, iz tega kotla zla, vojn in vsega, kar spada zraven, beži na milijone ljudi. Velika večina jih ostaja v okoliških državah, Jordanija, Turčija in tako naprej in tako naprej, ampak vidimo, kaj se dogaja zdaj v Evropi s prihajanjem vseh teh beguncev in tako naprej. Ne? Evropa se tu prepira o nekih kvotah. In meni je to strašno. Ne? In je, to je to, kar je zapovedati. Recimo, da naši voditelji, pa tudi mediji, ki sledijo tej logiki, tej retoriki, mi tem ljudem nikoli ne rečemo ljudje. Ko so tam doli in trpijo, jih imenujemo kolateralna škoda. Ko prihajajo k nam, ko so na poti, jih imenujemo nezakoniti migranti. Torej, poudarek je na besedi nezakoniti. In ko pridejo sem, so kvote. Mi se enostavno ne zavedamo pravzaprav, kaj se tu dogaja. Z destabilizacijo vzhoda se bo zgodila tudi destabilizacija zahoda. To je enostavno še slabše bo. Kdo si je pa od nas recimo predstavljal pol leta nazaj, da bo izbruhnila takšna begunska kriza, kot je? Nihče. Nobeden od vseh analitikov in tako naprej si ni. In stvari se ne bodo umirile, dokler se stvari ne umirijo tam. Ne? Zadnje vprašanje, nažalost, ta debata bi lahko trajala še uro, najmanj se mi zdi, ne, ker je zelo zanimiva. In v bistvu še enkrat čestitam, da si pokazal, da je dokumentaristika v bistvu ni samo postavljanje kamere v naš prostor in snemanje nekih zgodb, ki se tukaj dogajajo, ampak v bistvu to, kar nam je manjkalo nekaj časa, v bistvu angažirana mednarodna dokumentaristika. Dej povej še za konec v bistvu ti in dokumentarni film. Zdaj, če govorimo o filmu, govorimo o celovečernem dokumentarnem filmu, letos na Festivalu slovenskega filma nažalost prikazujemo samo enega, Dom Metoda Pevca. A je v tvoji glavi oziroma v tvojem srcu želja, da se mogoče ne, naknadno izobraziš, če bi temu rekli, v bistvu obstaja recimo nekaj šol, obstaja nekaj celo tečajev dokumentaristike tudi v regiji, v Zagrebu smo se o tem pogovarjali. A je tvoja želja, da bi v bistvu nekega dne res lahko naredil celo večini dokumentarni film in z njim potoval po svetu? Absolutno, to je moja velika ambicija in želja. Misija. Recimo, ne, jo razumem kot poslanstvo in jo moram, ker ne odločiš se kar zlepa, da greš v te države in tako naprej. Nekako moreš to sam pri sebi racionalizirati, lažje spiš. Ampak absolutno ja. In ostal bom pri temu, pač, kar sem nakazal s frontami Kurdistana in sicer to je moje temeljno prepričanje, da dokumentaristika na nek način zahteva tudi določen aktivizem. Mora imeti ta predznak, to predpono, zaradi tega, ker živimo v zelo, zelo težkih časih in prej bo slabše, kot bo boljše in se moramo angažirati za določene stvari, moramo se žrtvovati in resno angažirati za to, da pač res povemo neke zadeve. Jaz se zagotovo vračam nazaj, tam je ogromno zgodb, ki jih bo potrebno razlagati, na novo odkrivati, predstavljati in tako naprej, tudi v obliki celovečernega dokumentarnega filma oziroma več njih. Upam, da inšala, kot pravijo tam dol. Erik Valenčič, lepa hvala. Prebili smo let s temi zajtrki z avtorji. En aplavz, prosim, da sliši. Hvala. Zdaj pa kratka pavza in na odru bo prišla kolegica Bojana Bregar z gosti iz ekipe filma Plavanje. Se vidimo. Hvala. Zdaj.
Živa, pozdravljeni lepo na drugem delu Zajtrka z avtori. Tukaj v studiju že gostim avtorico filma Plavanje, Katarino Rešek. Lepo pozdravljena, Katarina. Katarinin film je včeraj otvoril 18. festival slovenskega filma. Si bila zadovoljna z odzivi? Ja, ne vem, zares, mislim... Mislim, tako pa se ni v bistvu nikoli neki, da si zadovoljen ali pa nezadovoljen, v bistvu je samo v bistvu zanimivo, no? Pač slišati odzive na svoj film. Tako pač ni ono, da bi jih postavljala v nek vrednostni sistem. Tako. Po dejanski projekciji se že malo tudi ljudje pogovarjajo s tabo, pa tako si imela kakšen takšen odziv že mogoče. V bistvu ful malo. ja, ne vem. Ok, pa bo pa kar začeli v bistvu s prvim vprašanjem. Po maja je bila kar hecna kombinacija, tako. En tako film, pač tako študijski o menstruaciji, pa o ženski, pa o islamu, pa pol ena komedija o Ljubljani, tako. Mogoče je bila malo hecna kombinacija. Ampak, why not, ne? Mal bromance raven umešan v bistvu, ne, pol za tvoje področje. Ampak, mene v bistvu zanima za začetek, Plavanje v tvojem filmu nastopa kot katalizator trka teh dveh kultur, prav nekako naše pa islamske. Zakaj si se odločil, da to problematiko predstaviš skozi Plavanje v bistvu in kaj te je spodbudilo k odločitvi, da sploh predstaviš to vrstno problematiko? V bistvu je bilo tako, pač, ko smo bili v tretjem letniku na prvi uri scenaristike, je rekel profesor, no, prinesta nam tako do naslednjič pet idej, ne, za film, ali tri ideje, nekaj tazga in pa si itak tako prideš lih, tako, ko mi si se malo pobral, pa ful težko vneto faksa in pa prideš tako tja in si tako, okej. Okay. In pa sem pač jaz tako, si sam vrgla neke ideje na papir in ena je bila v enem pogrebniku, na enem fantu, ko nič več ne čut. Mogoče ni dobro, da to zdaj kar govorim, ne, tako, ne, ne, več ideje, je tako v piči. Pa je bila druga ideja, želim, nek flash je bil tako, pač, da bi v bistvu delala od neke muslimanke, ki hoče biti pač ta sinhrona plavalka, ta podvodna plesalka. Pač ne vem, mislim, da je tako, pač voda je tako vedno igrala ful nek tak velik vizualni element, pa ne samo vizualni v mojem življenju in pač ne vem, tako ful, ne vem, me nekako fascinira ta podvodni svet, pa zdi se mi v bistvu tudi ful dobra metafora za veliko enih stvari, ker moraš tudi v življenju tako pač si vržen v neko morje in pač moraš splavati. Če se ne motim, si tudi že v drugem letniku, v dokumentarnem filmu, Moje ime je ogledalo, nekaj smo ga lani, mislim, da je videli, predlani, na festivalu, si se že lotila v bistvu te, teh istih nekak tematik, sprav iskanje identitete, odraščanje, sploh recimo v kontrastu s to različno kulturo. Tako da me zanima, v kakšnem smislu je bilo delo za ta dokumentarc, pa zdaj delo na igranem filmu, različno, si potem črpala to, kar si se recimo naučila med delom in dokumentarcem? Ja, mislim tako, sigurno je pač različno v tem, ker delaš dokumentarc, pač delaš v bistvu, to je bil pač portret v eni muslimanki in pač je tako bilo, da v bistvu sem večinoma na njo odkrivala, se z njo družila, tako. Mi je pa ona dala tudi ene, recimo, par dobrih, tako nekih nasvetov ali pa linkov za naprej, no. Tako da v bistvu, čez, skozi njo sem spoznala vas ta nek muslim community na internetu, pač vse te ženske, ki se povezujejo, ki skupaj tako delajo neke stvari, ki se tako zauzemajo za neke malo drugačne vrednote. Tako da v bistvu to delo pa za film je pa tako nekako, jaz itak mislim, da tako cel life, kar delaš, pač mislim, da lahko en film ima tako neko celo življenjsko pot ali pa neko, mislim, tvojo pot, pač da veliko stvari, ki jih vidiš pa na ulici, ne vem, kjerkoli prebereš, da jih daš noter v svoj film. In v bistvu tukaj je bilo tako, da sem res ful eno tako res veliko raziskavo naredila, pač da se in družila z ljudmi, pač brala, gledala filme, tako. Pač, ja. Pa te kdaj je skrbel, da recimo ta, ta reprezentacija islamske kulture, kot jo ti recimo vidiš zdaj v filmu, ki je v bistvu tvoja interpretacija te kulture, te kdaj je skrbelo, da se, se bo recimo zdaj sploh temu komunitiju zdela netočna, so tudi kakšne kritike mislim, že takrat pač, zdela? To smo že imeli na začetku, kao, da ne bo kdo fatve, kao, razpisal, ne, ali pa neki. Je niso, zaenkrat. Ja, zaenkrat ne, tako pač, neki moram potrkati. No, kada sem. Naj nekdo potrka za, za njo. Please. Ampak mislim, da ne, mislim tako, jaz sem pač v bistvu hotela predstaviti to temo
Mislim, mene je pač zelo motila ta neka islamofobija in vse to, pa sploh, ker me tako, ker se z islamom ukvarjam nekako že 16 leta, kar je zdaj že kar dost let, ne. In pol v bistvu me je pač, mislim, tako nisem hotla sem predstaviti to nam skozi neko to našo prizmo, da bi mi mogoče lažje razumeli neke stvari. Tudi film je tako nastavljen, tako pač tako se pele zgodba vse pa, to, ne. Pa se je težko izogniti pa recimo neki didaktičnosti pri tem, je bil to dejansko tvoj namen potem, da zdaj recimo nekemu gledalcu, ker recimo ne pozna kulture, ja, da mislim, na ta način predstaviš. V bistvu, v tem smo se ful pogovarjali, ker je tako zanimiv, da, da v bistvu šele pač že nekaj časa sem res, ko je bila to zgodbo povedala na res čist drugačen način, ampak ja, očitno sem pač res tako hotla, tako da bi nekdo sekal, dejte razumeti, dejmo razumeti to ali pa nekaj, ne vem. Jaz mislim, da lahko na ful način to narediš, ampak ja, pač moj je bil takrat takšen. Mogoče bi se zdaj lotila drugače zadeve. Mogoče se najbolj tako obremenjevala s tem, da morajo vsi razumeti, pa da morajo vsi tako, da moraš vsem ustrezati. Tako. Recimo, dost logična izbira je bila verjetno to, da glavno vlogo igra Naturščica. 12, vlogo 12-letne Sanele. Po mojem mnenju zelo odlično odigra Merisa Porič. Pojavili pa se tudi drugi, a ne, igralci, ki še niso bili prej na še niso prej v bistvu igrali. Tako kako kakšen izziv ti je bil to, v bistvu celo tveganje mogoče glede na to, da je to tvoj diplomski film bil, si imela še toliko več stvari ne vem, še večji stres nekak, kako je bila ta izkušnja? Ja, pač jaz sem tako mogoče malo odvisnik od stresa, pa adrenalina. pa se nekako zberem vedno najtežjo pot do stvari, ampak v bistvu ta pot tle ni bila so sploh tako težka, kako je bila pač res, mislim, v izziv. Ker v bistvu tako je bilo nekako, pač ja, te otroke je valjda logično, da boš pač zbral na turščike, ker pač ne moreš imeti narejene akademije pri 14 letih, ne, ali pa tudi, ne vem. Ampak tako pa, ko sem gledala tako profil igral, recimo za mamo, pač ful nisem, nihče me nekako ni tako, ne vem, zadogajal ali nekaj. In pa sem v bistvu, čez v bistvu tako islamsko skupnost prišla do te ženske, do edine, ko v bistvu sva se pol tako nekak spomnili, da se že v bistvu poznava že tako od moje srednje šole, kar je bilo kar smešen. Ampak v bistvu mi je bilo to ful zanimivo, tako dejansko delati z žensko, ker res je pokrita, ker je res muslimanka. Ona dejansko pač živi, mislim, je bilo nje dosti domače to življenje po tem filmu. Pa v bistvu tudi to mi je bil en tak dober jajetiče glede scenarija, ker so dejansko pregledali tudi v islamski skupnosti in tudi ona, pa pač je bilo to tako, pa se jim ni zdel nekaj, mislim tako, v bistvu sem me sam tako, recimo glede nekih pravil malo popravil, ne, da tega pa tega ne bi izrekel tukaj, pa tukaj recimo ta, tako. Tako da to mi je bila neka potrditev glede scenarija, da pač ja ne bom zdaj, da ne bo fatveno. Kaj pa Merisa recimo? Kako pa ona živi recimo zdaj pač v relaciji s tem, da si rekla pač ne, tvoja njena, recimo mama, ne, v tem filmu, zdaj to je nekako njeno življenje. Kako se pa ona, mislim, je tudi ona svojo zgodbo osebno nekako pletla v to? Mislim, Merisa v bistvu sam bolj, ona ni tako direktno povezana, mislim, so njena tako družina nekako, v bistvu so muslimani, so bolj v bistvu sodobni muslimani ali pa tako recimo bolj zahodnjaški, tako v smislu, da pač niso tako ortodoksni, niso, ne držijo se toliko vseh pravil, ampak je pa znan ta svet, zato ker ima pač tako korenine iz Bosne in v bistvu tudi ful hodi v Bosno. Tako da mislim, da je ona lahko tudi v bistvu ful sebe dala noter ali pa nekih zgodb od ljudi, ki jih pozna. Ok. Zdaj, en zelo pomemben element v tem filmu je glasba. Se pač Sanela se skozi glasbo nekako identificira s tem drugim svetom, ne, ki je nekako nasproti tega svojega domačega sveta, pobegne recimo zdaj v neko svojo to domišljijo, kjer je pač bolj svobodna. In me tudi zanimil ta simbol, pač ki ga nekako se mi zdi vsi iz medijev poznamo, zdaj recimo najstnic v hidžabih recimo kaskejtajo, ne. To je nek ta način upora recimo v tem svetu, ki je večinoma pač kjer je svoboda nekako bolj domena moškega, oziroma pač se pač svoboda v javnem življenju, ne. Tako da me nekako zanima, ti kot glasbenica, ne, tudi si tudi glasbo naredila za ta film. Kje si črpala te vplive, ne? Zdaj videla sem, da so tudi zahvalila se v kredicih M.I.A. Tako da verjetno tudi to dosti veliko vlogo igrala. Ja, ker sem pobrala eno bas linijo iz enega komada, sem pač meni povedal tega. v bistvu se to je tako dovoljeno do 8 sekund ali nekaj. No, v bistvu mislim, Emma je tako moj večni že nekako vzor ali pa nek, mislim, ena zelo zanimiva ženska, ki je tako zelo
da se je uprla te moški dominaciji, tako da v bistvu zaradi tega sem se ji bolj zahvalila, ker pač ne, tako je malo bilo, da sem videla njene stvari, pa ona je v bistvu večinoma glasbenica, se pa tudi ukvarja z videom pa s filmom, da sem potem bila tako, ok, če ona lahko tudi jaz. Ne vem, pač nekaj sem tako dobila nek tak, ne vem, identificirala sem se mogoče v vizi z nekim njenim načinom videnja stvari. Sem, kaj bi še vprašala? Mogoče kje si druge še mogoče, ja, recimo, kako ona je glasbo v bistvu uporabljala in kako je pač sanjela potem tudi skozi to nekak, a veš, kot neke vzore v resnici, ne, pač najde v tem. Ja, mislim, da to pač, recimo, kar se tiče mojega procesa delanja glasbe za ta film, pač bilo je ful hektično, ker je bilo treba vse narediti tako v treh tednih plus, da pač takrat je potekala montaža filma, tako da v bistvu, jaz itak nikoli muske ne delam na nek zelo racionalen način, pač tako. Uh-huh. In v bistvu mislim, da je to vse pol nekak, kar ti procesiraš počas, tako vse pol nekak tudi pride ven. Tudi za ta film, no? Tako da v bistvu je šlo ful po intuiciji, pa tako, no. Je pa sigurno, ima pa sigurno noter neke elemente, ker sem hotla, da ima neke elemente, mogoče malo pač tako neke orientalske glasbe, pa tako, mislim, orientalne glasbe in po drugi strani pa pač vse en sodobne, ne? Ker to je pa v bistvu lih srečanje teh dveh svetov. Ker tudi tako, mislim, pač, ko si predekla upor, ne, da je to pač recimo teh skaterk, ne vidim nujno vedno tega kot upor, mislim, bolj kot v bistvu iskanje enega novega načina sobivanja, tako se mi zdi. Mislim, sigurno prijatelja do neke vrste opore, ker pač, kakor prav Bourdieu, moška dominacija je toliko ukoreninjena v našo pač kolektivno podzavest, da je sploh več ne opazimo, ne zaznamo, ampak pač je tukaj definitivno. Ampak ja, no, pač tako, meni so te punce, pa ta cel skate stan movement, pač te punce, ki skatejo, pač se mi zdi v bistvu res tako en dober način enega tako empowermenta. Žensk, tudi mogoče pač. Za tebe v bistvu osebna da zgodba, ne? Glede na to, da si ženska režiserka v Sloveniji, vemo, da je sploh recimo zdaj vaša generacija, se mi zdi kar dost nekih močnih glasov, tem, ki pač nažalost tega ne moramo reči mogoče za, ne vem, 10 let nazaj. Je to breme za tebe ali vidiš v tem izziv? Ne vem, v bistvu fulje hecam, ker veš, se vedno je tako, ti delaš neke stvari, ker jih pač tako čutiš, vidiš, misliš, pa drugi to analizirajo, pa so tako, ha, ti si ena močna ženska ali pa nekaj, pa če se pa tako počutim kot loser, na primer, ali pa nekaj, ne, se ne, zdaj več ne. Ampak v bistvu, mislim, tako sem šele zdaj začela zares ozaveščati, koliko je to pomembno. V bistvu, koliko nas je zares malo, koliko je dejansko pač ženska, je zaterana, pa nočem zdaj, mislim, tako, ne da pluvam po moškosti ali pa po čemarkoli, sem se mi zdi, da tako ta ženski pol je ful zanemarjen, pa v bistvu ful... Je, predvsem v filmu recimo, ne? Ja, to pa tudi v bistvu itak, ja. Tako da, ja, ampak, ne vem, pač ful dolg nisem hotla se tako identificirati, kakor tako ženska režiserka, ne, pa ne tako ženski filmi, pa tako, ful sem dodelala tako filme o fantih, sem mislim, da je bil to moj to lasten problem z lastno ženskostjo. Pač zdaj se pa mogoče malo tega sem se nekako osvobodila, tako da pač mislim, da pa to prihaja v delih ven. Tako. Se pravi, tvoji začetki so, si že odvedno si želela pač izražati prek filma? Se pravi, si hotela biti režiserka že od samega začetka? Ali? Ne, najprej sem hotela biti veterinarka. Ja, pa tako ta neka umetniška plat vedno tako ful preveč butala. A, vem, da si, ti si... začela si, mislim, da tudi z delavnicami luksus produkcije iz Krškega, ne? Ja, v bistvu je bilo tako, da pri 11 letih smo pač, mi imamo v Krškem eno tako društvo, ki se ukvarja s filmsko pa videokulturo. In pa v bistvu pri 11 sem jaz začela tako delati neke prispevke. Mislim, da je bil en mojih prvih prispevkov, ko sem jih dal kot vajo, da sem tako snemala enega fanta, ki je tako z roleri skakal čez stopnice. To je bila ta neka prva zadeva. Pa sem kar naenkrat postala voditeljca mladinske oddaje in sem bila to tako 4 leta, to je bilo čist smešen. Pa tudi delala prispevke za to oddajo, tako da v bistvu se tako s tem ukvarjam že ful dolg. Tako da pač luksus produkcija je meni tako res omogočila, pa dala ful en, mislim, tako nek razvoj, pa v bistvu tako, da sem našla nek ta svoj glas v temu. Pa tudi v bistvu tako, da sem dobila ful enega znanja čez neke delavnice, pa to je. Tako da v bistvu ja, pri njih sem zares začela, pa tako, itak tako, ko si tako mehen, greš čez te želje, pač veterinar, mama, manekenka, igralka, pač pol poštekaš, da mogoče to ni to. Ampak ja, no, pa v bistvu sem dost kmal našla to. Kaj pa zdaj za naprej, ne? Neizogibno te moramo vprašati, pač kakšni so zdaj naslednji projekti. Se vidiš še pač v tem okolju, bi rada še mogoče tudi to tematiko? Ne, zdaj grem veterino študirati.
Veliko sreče. Hvala. V bistvu furhecem, ker jaz sem tako vlačena. Naredim sprejem za Zagreb, to grem na sprejem za operno petje. Ampak nimam pojma o opernem petju. Ampak mogoče bom tudi to kdaj. Ne, hecam se. Mislim, da spet to. Ampak v bistvu... mislim, tako v bistvu sem gotovila, da bolj, ko si planiram live, bolj se mi ne izide tako, kakor si ga planiram. Tako da zdaj nimam nekih ful dolgoročnih načrtov, imam pa neke cilje pa želje. Ampak v bistvu zdaj naslednji projekti so tako delati čim več enih v bistvu videospotov, pa neke dva kratka filma. Enkrat v prihodnosti, pa tudi celovečerni film sem to, pa si dam še kar čas. Pa pa v bistvu delam pač te moj glasbeni projekt, pa pač ne, neko predstavo, pa tako v bistvu dosti različne stvari. A v bistvu se bomo videli še med, v bistvu na zajtrku z avtorji, ker ima še en film tukaj, sicer, oziroma glasbeni spot, Meduze, tako da se bo še takrat več pogledam. Bej pa še za konc zanima eno hipotetično vprašanje, namreč, če bi imela neskončen budžet, kakšen film bi posnela? A si daj razmišljala o tem? Kdaj nisem razmišljala o tem. Tako pa čisto cel čas razmišljam, kako bi živela ali pa kaj bi delala, če bi imela ful denarja. Ful dober. A ga mogoče pustiva za naslednjič, boš razmislila ali boš že? Pa mislim, pač le tako v bistvu kakšen film. Mislim tako, pač naredila bi prvo itak tak film, ko se mi zdi pač, da je, ki bi izhajal z mene, ki se mi zdi, da je pomemben, ki se mi zdi, da je pač neka vsebina, ki je tudi pač lahko je bilo kjer razvrz, da je bilo kjer žanr, pač ampak nekaj, kar pač se ti zdi, da je pač dober dati ven, povedati, dati neko sporočilo, whatever, nekaj. Tako, ampak pa v bistvu, če bi, mislim, budžet je tukaj sam za to, da nam pač pomaga narediti te stvari čim bolj legitne. To je to, v bistvu pač ni, zdi se mi, da velikrat v bistvu je ful bolj pomembna tako neka energija kolektiva, pa pač tako ta predanost temu, kakor. Recimo, mi imamo zdaj pač tako, en tak kolektiv smo se zbrali ljudje, pač kot tako, delamo zaenkrat tako dosti z mehnim budžetom, ampak pač delamo to res z največjo, tako, z največjim entuzijazmom in je to velikrat ful več kot denar, ne. Čeprav pač je denar dober med. Lepe besede za konec, ja. Hvala lepa, Katarina. Ja, itak. Kam pa pogledam? Samo na vzgor. Ne, samo na vzgor. Ok. Hvala ti, Katarina. Hvala. En glas. Naslednjo ekipo, ki bo ekipa filma Šiška Deluxe, tako da vzemite si še kakšno kavo, kakšen rogljiček, pa se vrnemo zelo v kratkem. Pozdravljeni nazaj na Zajtrke z avtori. Zdaj je na vrsti tretji del in z mano je že del ekipe filma Šiška Deluxe, ki je včeraj otvoril 18. festival slovenskega filma. Pozdravljam Jana Cvitkoviča, režiserja in scenarista filma, pa Marka Miladinoviča, ki, oziroma Mileta, živo Mile, ki je igral ja, pač isto naslovno vlogo v filmu. Tako da bi jo v bistvu najprej poprašala po včerajšnjih vtisih. Pač publika je zelo dobro sprejela vaš film. Kakšni so vaša, kakšna je vaša mnenja na to? Jaz mislim, to je dela. Mislim, da je začel. Jaz bi se res rad zahvalil publiki včerajšnji, ki je odlično sprejela film. Bil je prav užitek biti tam in slišati in videti odzive. Tako da, če bo tudi tako naprej v kinih, bo odlično. Pridružil bi se mnenju Jana. Imel sem kar tremo, ponovat nimam treme, ampak odziv publike mi je bil zelo pomemben, ker sem videl, da je bilo dobro, pa je tudi sam sem oživel, tako da, super. So vam dosti piva v čast, ali pa? Lahko rdeč mikrofon, samo zavrata. A ta ne dela? Ta ne. Ja, pridružil bi se. Kot sem že rekel. Zadovoljen sem bil z odzivom, pa tudi sam sem zadovoljen z izdelkom. Dobre občutke sem imel. Uživo sem v filmu. Krasno. Tako da bi jaz prvo vprašanje, to uradno otvoritveno, kar naslovi na Jana. Zdaj, še posebno v teh zadnjih nekih letih smo povezovali tvoje filme z nekakšnim bolj umetniškim pečatom, ki se ukvarjajo v bistvu s svetom na simboličen, bolj abstrakten način. Recimo, takšen način primer je recimo Arheo, a ne, tvoj zadnji film.
pa tudi pred tem recimo smo navajeni iz kruha Kruh in mleko, s filma Kruh in mleko na recimo na nek neorealističen stil. Zdaj pa se nekako vračaš k temu, kjer si nekako začel kariero, tako kot te mi v bistvu širno solno slovenstvo poznamo iz v bistvu komedije. Ja, jaz sem, ko sem končal film Arheo, pa še nekaj kratkih filmov, ki sem narejen na tak način, sem začutil, da se moram malo sprostiti, da se moram malo oddahniti od vsega, ne, in nekako spontano se mi je porodila v glavi ena taka, recimo temu, easy komedija, ne. Nisem nič razmišljal, jaz ne razmišljam o tem, kakšen je moj stil, pa to, jaz pač vsaki sprot nekaj napišem in potem to naredim, ne. Nimam v glavi tega, da bi moral negovati nek določen stil ali pa se ukvarjati z neko določeno temo, ne. Pač, kakor se spontano zgodi, tako temu sledim in to naredim. Kako pa to, da ste v bistvu podedovali ekipo pravzaprav od filma Jebiga? To... Ja, v bistvu kaj, dva ste igralca iz Jebiga, ne? Ti pa ja. Zekir, ne? V bistvu samo dva igralca zdaj, ne? Ja, to je bilo pa tako, ne? Čist spontano, ne? Jaz nisem lih razmišljal o filmu, da bi delal na nadaljevanju filma Jebiga, ne? Ampak vedel sem, da bom delal film o treh likih, ne? Trije liki, trije fanti, trije moški. In nisem niti čakal sem, da se pojavijo ti trije liki, ne? In potem ob enem cajtu sem ugotovil, da se z njimi že družim, ne? Ja. In sem ugotovil, da so že tle okoli mene, že kar nekaj časa, ne? In sem rekel, evo ga, vse so tle, ne? Zakaj pa sploh razmišljamo, ne? In tako je pač to. Bil je on, bil je Zekri, bil je Feder, jaz sem stanoval nad Federom in Bifejem v Šički in to je to. Posebno neka usoda je bila. Ampak se mi zdi, da če se ne motim, je geneza filma se nekako začela pri kratkem filmu / reklami, bi rekla, za 400-letnih časov, naslov. Ne. Ideja za ta film je nastala, ko sem jaz delal zvok za film Arheo. V studiju na Vibi in med tem, ko sem sedel v tisti temni dvorani, sem enostavno kar nekaj zagledal tri imena. Takrat so bila celo angleška imena, Jim, Jack, Joe. Jim, Jack, Joe, ne, Jim, Jack, Joe, Jim, Jack, Joe, in potem je stalno to v glavi brniralo, ne, pa sem zagledal Jim, Jack and Joe, ki so bili okoli mene, ne. V redu. Zakaj pa si želel pač povedati to zgodbo, spet ponavljam, mogoče ta, meni se je zdelo mečkan tako nadaljevanje, vsej duhovno Jebiga, pač v tem smislu, da so trije nedorasli večni mladeniči. Zdaj, nekako, glede na to, da si že prej v svojih filmih dotikal recimo socialnih problemov, je lažje, recimo lažje te probleme nekako zakamuflirati v komedijo kot neko pač tableto. Glej, jaz, ko sem začel pisati, se sploh nisem s tem ukvarjal, ne, res. Jaz sem sproti pišem, ne. Ja, veš, ne razmišljam o neki strukturi, o nekem konstruktu, o tem, česta ne bi se moji filmi dotikali. Enostavno pišem in ko pišem, se pač stvari dogajajo, ne, tako da to, ne vem, ni bilo nekega namena tle, ne, da bi to naredil. Jaz sem šele včeraj slišal, da se, jaz sem šele včeraj poštekal, ne, pa slišal od drugih, da se dotika moj film tudi socialnih problemov, ne, sploh tega nisem imel v glavi, ne. To je samo pač to življenje, ki ga pač živimo, ja. Zdaj, način, kako je film zgrajen, daje tak občutek epizodičnosti. Je bilo mogoče Šiška Deluxe kdaj mogoče v tvojih mislih samo kot serija strukturirana? Oziroma, zakaj si se odločil za takšen način pripovedi? Ne, nikoli ni bilo kot serija strukturirana. Se ti zdaj pač lažje povedati to zgodbo na ta način, da se pač prehaja iz enega, mislim, kako je pač časovno je tako strukturirana, ne, da imaš te prehode, ki so nekako značilni za mogoče filmske serije. O ja, ne vem, tudi o tem nisem razmišljal. še nekaj vprašam. Aha. A se tebi mogoče zdi, da je... Prvi slišam, da bi to bilo lahko. Ne. A pa bi mogoče snemal serijo? Je bila pa ideja potem, ja. Post-festum. Je bila pa ideja potem, ja, ko smo še posneli film, je pripadla ideja tudi recimo, ne, strani produkcije, ne, da bi lahko to nekoč naredili tudi kot serijo, ne. Ker smo posneli ogromno materijala, recimo, ne. Ampak, ja, to je pa to. Zdaj pa, še Milen nekaj povedal. Glede te serije? Tudi. Ne, jaz nisem razmišljal, da bi bilo to vse. Nisem več razmišljal, jaz sem samo voden. Kako pa je bilo delati z Janom Cvitkovičem? Je mogoče njegov vi recimo ste, oziroma ti si del ekipe Grapefruita, ne, ki ste že, ki se že poznate res dolg časa, ne. Tudi ta dinamika verjetno na snemanju je bila, verjetno je drugačna kot pač nekom, ki ga prvič vidiš oziroma, ki se moraš razpoznati z njim. Ta kemija, ne. Ta kemija, ja, ta kemija me zanima. Koliko je bilo kemije tukaj prisotno?
Ma ja, ta sploh povezava z jebiga je ja, nekako logična. Nekdo, ki je gledal jebiga, bi si mislil sploh zaradi mene pa Zekerja, da je to bi lahko, što pa res nima nobene veze, pa res so samo jaz pa Zeker bila iz te ekipe. Njega tudi res najdel poznam, Fedra poznam tudi zelo dobro, ampak ne spet tako dolg. Tako da, sama kemija ne, je bila pa čist drugač. Kemija kot taka, ja. Dobro je bilo delati z Janom, moram reči, da sem na koncu gotovo, da sem odlično voden, kar je pr, nimam nekih bogatih izkušenj snemalnih, nekaj pa sem vse naredil, ampak za Jana res lahko rečem, da me je vodil kvalitetno in to je zelo pr filmu pa pr režiserjih pomembno, zato ker dostkrat se zgodi, režiserji ne vejo čist dobro povedati, kaj sploh bi radi, a ne. Pri Janu pa to bilo, ne da bi sploh to izgovoril, ampak so bila navodila zelo, zelo jasna. In samo to, mislim, igralski del moj, ne, je bil zelo voden in me je lepo miril in okoliral, da sem lahko potem tako izpadel, ker sem zadovoljen sam sabo. Mogoče bi še vprašala, kateri prizori so bili pa za, iz igralskega vidika. Ne? Zdaj pač imaš nehvaližno nalogo, da govoriš še za svoje kolege, ja. Ampak imaš te kakšen, ne vem, spomin na to, kateri so bili najtežji prizori za snemati. Pa še posebej me zanima, kako se voziti v avtu. Pač se hotel v bistvu Fedra vprašati, se upravičujem. Ampak ja. Če mogoče veš, kako se je bilo njemu voziti v avtu z Gosko, ki igra Loboda. Ja, takrat sem slučajno bil to, ni, takrat nisem jaz nobenega dela, ampak sem prišel na snemanje. Takrat sem že vedel, da bo to genialno. Ker sem videl ta prizor, ta trikolesnik, pa Fedra pa Gos v avtu. Tukaj se je pisala že zgodovina. Začela pisati. To je, res, ta Goska je postala naš prijatelj. Je še zdaj... Je profesionalc drugače. Ja. Kar se da tudi res. Čisti profesionalc. Človek, ki ga dresira, ki jo dresira, je odlično opravil svoje delo in je pripravil na to vlogo. Je pa res nekaj, ne? Je pa res, da ta, to je Labodja Gos v resnici, ne? To je nekaj med Gosijo in Labodom. In je pa res nekaj, da je ta Gos zagledala Fedre, ne? Ga je totalno zljubila, ne? In je sploh ni zanimal njen gospodar več, ne? Res, to je bilo nevrjetno. So bilo, da je bilo neko nežno ljubkovanje po šestu. Ja, kljunčkala ga je po mečici. Ja. Kaj pa kakšen drug prizor mogoče, ki vam je še ostal v spominu? Na snemanju je vedno nekaj bolj interesanten, kot je pol na filmu. Ne? Neki dogodki, ki jih pač mi vemo, kot ekipa, ki so se dogajali okrog, so nam pač interesantni, potem, ko gledaš film, to je bilo to, ne vem. A veš, ki smo tam, ne? Pa v bistvu pa... pa v resnici pa to sploh nima veze s filmom. Ne? Na filmu so pol čist druge stvari zelo interesantne. Ne? Jaz mislim, za Mileta je bilo izjemno zahtevno odigrati v igralskem smislu tist prizor, ki se je moral delati, da je zadet, ne? Čisto v igralskem smislu, ne mislim, da to je bilo... Ketamin. Ja. Je bilo zelo zahtevno. Sploh glede na to, da ne poznam tega materiala. Mislim, da je zelo lepa koreografija, se lahko strinjamo. Ja. Mene pa v bistvu ravno to zanima, česar si ti dotaknil zdaj. Namreč to, da se poznate, ne, da so te neke interne pač šale vmes. Pa tudi v filmu je opaziti ta element, ta meta element samoreferencialnosti. A ne? Zdaj imamo tukaj, če omenimo, recimo lik iz tvojega prejšnjega filma, se pravi Grega Baković iz filma Od groba do groba. Recimo Primož Petkovšek se pojavi iz Srce je kos mesa, pa Janez Burger seveda, nekaj ima tukaj krasno vlogo tudi. Zakaj ta odločitev za pač to samoreferencialnost, pa če vejo je bilo kdaj oziroma sploh tebe kot režiserja in scenarista strah, da bo zdaj to dejansko omejilo priljubljenost filma oziroma da ga pač omeji samo na te ljudi, ki ga že poznajo, pa na Ljubljančane sploh. Mogoče celo samo na Šiška. Ja, jaz sem si zelo želel, da bi že ti ljudje, ki me poznajo, da bi bil njim všeč film, pa da bi bil Šiški uspešen film, ne? Ker če je v Šiški uspešen, je verjetno zna biti tudi za Bežigradom, ne? Pa tudi, tudi všeč mi je, če sem samo referenčen, ne? Nisem še te besede nikoli slišal prej, ne? Mi je pa všeč, ne? Ma ne, tako pač vzameš ljudi,
ko pišeš scenarije, recimo za nekatere like že veš, ti že padejo pred oči in jih že pišeš z njimi pred očmi, ne. Za nekatere pa čakaš, da ti padejo od nekje, ko si že napisal scenarije, ne. In tako nekako, ne vem, logično, postopoma, spontano počakaš, da ti pokapljajo vse te pozicije v filmu, ne, tako da ni nobenih planov teh hudih, ne. V redu. Kaj sem še želela vprašati? V bistvu je to, razen če imate mogoče še kakšno vprašanje iz publike, bi mogoče mikrofon podelili. Še, seveda, še pojačal se to. Kaj pa naslednji projekti? Kar mikrofon, prosim. Naslednji projekti, jaz imam jutri en kratek film tlene. Ja. Ljubezen na strehi sveta, po devetih. Potem... Tako da se očitno spet naslednje jutro vidimo. Bomba. Tako sem nekaj povedal. Bomba, ne, ta beseda bomba, to je eksplozivno telo, ne. Je zaključek, takrat vemo, da je dober, ne. Se pravi, ko smo snemali, ko smo slišali nekje iz ozadja bomba, to je pomeni, da je to to. Aha, to je to, kat, v bistvu bil. To je dober tek. Janov znak, da je zadeva bomba. Ne, drugač pa, zdaj sem lih kar napisal en scenarij, oziroma prvo roko enega scenarija, lih pred petimi dnevi sem končal z naslovom Hotel Alkohol. Še dva scenarija me čakata, en je film Družinica, ki ga bom delal, mislim, da je 2. marca za televizijo, taka družinska drama. In pa že prej sem napisal še en scenarij, ki se imenuje Mercedes Ognjeni konj, ki bo pa tudi nekoč realiziran, ne. Tako da je dosti tega, je želez v ognju. Boste potem še sodelovali v tej postavi? Labod bo se mogoče vrnil oziroma Labod, ja boš? No, ne vem, to nikoli ne veš. Pred Labodom še velika karijera, ne. Tudi ni toliko star, ne, za Laboda, ne vem, koliko imajo povprečno življenjsko dobo, ne vem. 7 let. 7 let? Ne vem, koliko je on star. Krasno, jaz vsem skupaj želim potem veliko uspehov še. Kot sem rekla že, Jan, se vidimo tudi naslednje jutro še potem. Tako da s tem zaključujemo današnje zajtrke z avtori. Vas pa vabim seveda, da tudi danes si gledate pogledati vse ostale filme in se nam jutri spet pridružite. Samo eno vprašanje še. Seveda. Zakaj zajtrk? In kje pa je? Mislim. Jaz ne vem, to je bila estetska odločitev. Ja. Mislim, da ste prišla prepozno, ne. Že čas kosila. Bomo pa organizatorje vprašali, če se da še kaj dobiti iz skritih rezerv. Bomba. Bomba. Krasno. Hvala.